Kateri iRobot je boljši? iRobot za 200 evrov ali iRobot za 600 evrov? Takoj potem intro. Pozdravljeni si skupaj, kak ste? Moje ime je Niko in dobrodošli na kanalu Miniman's Videos. Prvo bi se rad zahvalil vsem naročnikom, 105 nas je že, kar ni malo. Ni še 1000, je pa 105. V tem videu si bomo gledali, kaj je zdaj boljše, ali iRobot za 200 evrov ali iRobot za 600 evrov. Še sam sem radoveden. Me prav zanima. Ali je boljši iRobot moje sosede Tanje ali pa moj. Mislim, da ne bomo nekaj dosti razglavljali zdaj tu, pa mislim, da kar skočimo v dnevno, pa da testiramo oba dva, ne? Evo, sem že tu v dnevni. Tam že čakata dva tekmovalca, Roomba 606 in pa 960. Kako bo ta test potekal? V bistvu bomo malo drobtinja ali drobtin, malo kruha posipali tako po kotah okrog, bolj na takih težko dostopnih mestih. Kamero postavili nekam, tam, ne vem, nekam pač. Stisnili start, pa da vidimo, kjer je boljše opravo, ne? Pa predlagam, da se kar lotimo testa. Ali bomo pretiravali... To je smešno. Vidi še malo kruha. Evo, tu smo zdaj malo zasvinjali po domače. Začnimo. Clean. Malo se je zgodila nezgoda med snemanjem, telefon mi padel na tla, tako da nadaljujemo.
Pa zaključil. Pa da vidimo, kako je to kaj posesalo, ne. Da vidimo te, ne. Tu je že malo, tu je en košček, tudi en eki. Tu je ni posesalo. Pa v tem kosu tu je tudi malo, vidite. Da imamo ta ek tu še. To je tu še malo pustil. To je kar dosti pustil še. Ojuj. Kaj da vidite. Kaj pa tu? Ok, to pa je kar dobro upravil. Nič. Pa tu pri okni. To je en kos kruha, to je malo pustil kar. Drugače pa... Jaz mislim, da za 200 evrov sesalec je dobro upravil svoje stvari. Tako da. In zdaj na vrsti njegov veliki brat. Na vrsti je njegov veliki brat. Test bo potekal čez isto. Malo zasinjamo spet vse skup tu. Ne za primerjavo samo. Tu je kar dosti, ne da bi te pretirano malo. Mislim, da take svinjarije nije noben doma, ampak dobro. Tu. Pa tu. Evo. Nastavimo kamero. Mislim, da tako bo dobro. Round 2. Begin. Evo, pa še tako končal, pa da vidimo rezultat njegovega velikega brata, ne. Prvo pogledamo ta ek,
vidimo, da vidimo. Zgleda dokaj čisto. To. To je čisto. Isto nekaj nič ni. Tu noč tak. Ja, jaz mislim, da je... Pikica. Kaki klump so aeroboti, ne pa sesajo. Evo, to je to. Vrnimo se v studio, da rečemo nekaj par stvari, ne? Evo, pa smo tu spet. In kateri je bil za boljši? Ja, v bistvu 960, ne, ker je tudi dosti dražji, tudi logično, da je dosti boljši, ne. Dosti boljši, to je zdaj tak. Ni toliko boljši, koliko je dražji. Ker oni stane 200, kot smo rekli, ta pa 600. Tako da zdaj, če je zdaj toliko boljši, zdaj ne morem reči, je pa res, da je boljše posesal. Zdaj, zakaj je boljše posesal 960 od 606? Zato, ker 960 ima bolj napredno tehnologijo, ima neki sistem čiščenja. V bistvu skenira prostor in točno ve, kje je kakva ovira, ve, kje so koti, kak je soba postavljena še na telefonu, potem mapo izriše, kje je vse posesal, kje je bila kakšna ovira. Medtem ko 606 ima pač samo naključno, kot se reče, random čiščenje. In ko mislite, da je bilo dovolj, se vrne na postajo in je to, ne. Tako da zato je bolj učinkovit 960 proti 606. Tako da ja, čas, ki ga porabil 606 je bil približno pol ure, čas, ki pa ga porabil 960 pa je bil, mislim, da 19 ali 20 minut tu nekje. Kaj bi jaz priporočil? Pa 960 ali pa 80, če ni denar problem, drugače pa če boste kupili 606 za 200 €, mislim, da boljšega robotskega sesalnika ne boste dobili, ker je tudi dober, ne. Zdaj bi se zahvalil Tanji Demšar, ki mi je posodila njeni sesalec, Rumbo 606. Tako da Tanja ne bodi jezna, zdaj če je moj boljši tvojega. S tem zaključujemo video. Ne se pozabite naročiti. In to je to. Ojo! Kaj bo za giveaway? Čakajte, ker sem v prejšnjem videu omenil, da bom v tem videu omenil, kaj bo za giveaway. Za giveaway bo... Tadam! Ta dronček. V bistvu ne ta dronček, bo novi dronček, ampak naročil bom ga komaj, ko bom imel nekje 140 naročnikov, tako da pri 150 naročnikov bomo pol naredili en žreb za tega lepega drončka. Ko boste znali s tem leteti, to je dokaj težko leteti s tem, potem boste s temi dražjimi droni pravi profesionalci. Zato, ker ko znaš obvladati to, pa sploh ni problema, da letiš z malo boljšim. Tako da, to si želi to, vse, kaj mora narediti, je se naročiti na kanal, nekaj pokomentirati pod video. Alieni so prišli. Ni veze. Nekaj pokomentirati pod videom, lajkati, pa to. Tako da, kulski mali dronček. Še enkrat, to je bilo to in se spet vidimo v drugem videu, ne? Aju!